zdaj videti, da je ta zračnik odlet, tako tudi videl sem ga. V glavno, ja. V bistvu gre za serijsko M3E46 karoserijo, ki sem jo v bistvu kupil še v letih, ko je bilo to skoraj zastonj, ne. Avto je kolega v bistvu kupil za dele, da je tukaj po delih ga prodal, nekaj zaslužil. Jaz sem pa karoserijo rešil tako rekoč pred odpadom in sem za njo plačal največ 200-300 evrov, tako da je to smešen mogoče danes. Je pa seveda bila pač z desnim volanom. Tekom sestave tega projekta se večkrat premislil, najprej je bil plan V10, je bil v bistvu že motor na nosilcih not v avtu, potem sem ugotovil, da motorja ne morem dobiti, ta motor, ki je zdaj not E54, sem imel doma. Pa je nastala ideja, gremo turbo narediti, da bojo približno pač enaki konji kot tudi tisti. Od zunaj so v bistvu avto pusto relativno originalen. Moš pa povedati, da to tudi ni kar sam nastavek z AliExpressa, ampak? Ja, to je v bistvu ena izmed stvari, na katero sem zelo ponosen, da imam na svojih avtomobilih, je pač po meri narejen custom, se pravi Grapovič Auspuch. Sodelujem pač na drugih področjih in imam ta privilegij, da lahko si kaj takega privoščim. Tako da, koliko razumem, je to one-off? To je one-off. Obstajata dva sistema za E46 M3 na svetu, pa sta vrmen. Zadaj od vizualnih stvari je na avtu CSL Fiberglass kuferam, a ne? Spredaj so GTR stil blatniki, ampak pravo presenečenje pa skriva ta avto pod havbo. Niti ni tako presenečenje, ker je to pač motor, ki ustreza karoseriji. Je pa se pravi podprt s temle turbopolnilnikom, tako da nekaj več kot serijski davce. Ta turbopolnilnik ni kar en, ampak je na dvojnih krogličnih ležajih, torej se tudi dolgo časa vrti, ko izklopiš avto. Response ob obremenitvi avta je pa tudi temu primeren. Jaz sem bil v bistvu zelo pozitivno presenečen, ko smo ta avto enkrat pripravili seveda do tega, da je začel delati kot je treba. Kako odzivanje, ne? V bistvu bi lahko skoraj primerjali z nekim zelo sodobnim biturbo motorjem. Meni se zdi zelo v redu, no? Tako da kar se tega tiče, ti avtomobili in motorji postajajo vse dražji in je, ne vem, če nekaj razbije potem večji zaplet, kot je bil mišljen takrat, ko smo to sestavili. Ja, a motor je ostal tukaj original ali je znižana kompresija, kaj takega? Malenko se je pač snilom glavi znižila kompresija, pa RPVA, ki so not. Tudi omejujemo na pač pol bara tlaka maksimalno, kar je pa že dovolj za pač 517 konjev. Ja, torej 517 konjev iz praktično originalnega motorja je kar nekaj, ne? Je pa tudi res, da ta motor ima tudi serijsko 400 konj. Avto ohranja original ITB, to pomeni 6 loput za gas. Si pa menil sesalni kolektor, to je nek neoriginal aluminijast. Zgleda, da je zelo kvalitetna izdelava, tudi zato, ker zdrži občuten pritisk turbine. Kako to, da si zamenjal to stvar? Misliš sesalni kolektor? Tako, ja, zakaj ni original? Predvsem zaradi tega, ker je pač original iz plastike. In tukaj je kljub temu, da sam pol bara, se mi zdi, obstaja neka možnost, da to poč in imaš okvaro na nastopu, na tekmi, jaz pa si poskušam čim manj tega privoščiti. Kako pa ste poskrbeli za hlajenje? Zato, ker redko kdo to opazi, ker je hladilnik tako lepo skrit v avtu, ne? Ampak notranji žarometi so v bistvu izrezani, da pomagajo pri prostorski stiski, ki jo povzroča ta zelo širok Mishimoto hladilnik. Zdaj, če bi v bistvu z drifterskega vidika to gledal, je ta setup spredi katastrofa, ker imam drage stvari, pa vitalne stvari spredi in če bi, ne vem, zdaj jaz aktivno tekmoval pa vozil neke twin drifte, bi verjetno rabo tukaj res 100-kinski bulbar, da ne bi se še to ne seveda. Mi je bilo pa všeč, da pač čim bolj, tako kot je tudi sama zunanjost avtomobila, nekako približa se originalu in da se ne premika, ne vem, celotnega hlajenja zadaj, kar je zdaj pač že standard pri drift avtomobilih. Tako da v bistvu ta avto, ne vem, se pravi, skozi leta se je spreminjale ideje, so se, še vedno ni končano. Zdaj se veselim, da bomo, če bomo šli res se peljati, da mogoče malo vsem tega drifterskega pridiha dobi, pa da ti kaj poveš, kaj se ti zdi. Tako nastavimo, da imam tako zabavno igračko za stara.
kot smo že omenili parkrat ta vikend, ne, z leti se prioritete spreminjajo. Zato M3 ni sam M3, ampak je rata tudi M3 Turbo. Motor mi je pa na standalone računalniku, ker originalni računalnik sicer danes ga že predela, da je sposoben kaj takega krmiliti, ampak pri nas v Evropi je še vedno nekak trend take ekstremne predelave dati na standalone. Vse motorje so tu ostali originalni? Vse motorje so pa po mojem neki strong flex. Aha, ok. To spet, kar je dal in generalno funkcionira in sem čisto zadovoljen. En zanimiv eksperiment, ne, podjetje Bilstein, s katerim sodelujem kar nekaj časa, so mi pač predlagali, da mogoče poskusimo standardno serijsko podvozje na tekmovalnem avtu, kako se to obnese na stezah. Zdaj, izkušnje so pač pokazali, da je vseeno razlika v teži tega avtomobila pa serijskega prevelika, da bi lahko to podvozje dejansko uspešno uporabljal, ne. In je bilo treba malenkostne spremembe narediti na vzmetenju, te spremembe še niso končane. Ja. Ampak ja, Bilstein Club Sport podvozje. To Club Sport podvozje je precej high-end roba za track daye, mišljena je pa drugače za cestne avte, ki se uporabljajo tudi na progi. Luka Marko je ugotovil, da so zadaj zmeti 14-kilske nekoliko pretrde, zato je pa tudi upošteval moj in Žvanov predlog, da uporabi 8-kilske BC fedre. Lahko pa tudi omenil v bistvu glede tega podvozja, da je nekako do tega sodelovanja prišlo prek GMT podjetja, ne, tako da se jim moramo tudi tukaj zahvaliti. Ne vem, kaj ne rečem, čar v mojem teh avtomobilov dejansko to, da se stalno nekaj spreminja, pa da te spremembe testiraš, da vidiš, kaj si naredil, ne da se usedeš, tako kot si ti prej rekel, ne, da si playboy driver, pa da se usedeš v avto, ki ga je nekdo nastavil, pač ker verjetno ve, kaj dela, ampak mogoče to te čisto ne odgovarja, ampak da dejansko sam narediš, se velikokrat opečeš, ampak tudi potem tisto zadovoljstvo, ki na koncu pride, vse odtehta, no. Pa tudi znanje je neprecenljivo, ker lahko režeš marsikatero situacijo, kjer bi drugače bil hladen. Ja, seveda. Ne smemo pa pozabiti tudi na to, da je tu na sprednjem vzmetenju prisoten MRT-jev Roll Center Correction Kit. To je v bistvu adapter, ki popravi geometrijo sprednjega vzmetenja. Za BBS platišči spredaj so Porsche refiljusti. Ta avto je turbo, ne? To pomeni, da je dostikrat nadtlak v sesalnem kolektorju in s tem je kvaliteta delovanja brake boosterja, ojačevalca zavorne sile tudi omejena. Zato je pa v avtu. Wheelwoodov kit, ki je upper mount, ne? Drugače so klasični ponovadi v tla pritrjeni. Zdaj to je bila spet ideja pač tega, kaj je avtomobil takrat gradil. Sem pa jaz to seveda potem še spremenil, dodatne ojačitve naredil, spremenil, se pravi, razmerja cilindrov, druge cilindre dal, nastavil, razne stvari, ki jih pač moraš sam, se mi zdi, če hočeš imeti to tako, da ti odgovarja, ne. Tako, po mojem mnenju, highlight tega avtomobila, ki sicer še ni čist super upasan na karakteristiko turbomotorja, je pa menjalnik, naravne zobe, se pravi dogbox, 6 prestav. Je krasna stvar, ker lahko med recimo drsenjem, med ovinki prestavljaš, da ti ta prenos teže motorja recimo in menjalnika ne povzroča težav, ne, ker se lahko pri standardnem avtomobilu zelo hitro zgodi, da kljub temu, da ti pravilno prestaviš, se pravi, najdeš neko umestno pot, pa daš med prestave, pa še ti uniči. Ja, pri navadnem menjalniku so sinhroni tisti, ki pogosto zatajijo šaltanje. Tu so pa ti dog ear sinhroni. Dog ear engagement. To je v bistvu tako čisto po domače povedanje, en zobnik ima noter pač luknje, drug zobnik ima pa take škatlice, ki v te luknje pašejo in se skupaj zaletita. Hkrati s tem tudi seveda nastane neki upilko, zaradi tega takih menjalnikov ne uporabljamo na cesti, pa tudi zaradi tega, ker so izjemno glasni. Ne smeš pa tega zamenjati za sekvenco, ker sekvenca je v bistvu menjalnik, ki šalta prestavo za prestavo. Tukaj je pa vzorec šaltanja še vedno klasičen H. Še vedno klasičen H. Kar se tiče vzdržljivosti, možnosti izbire različnih razmerij, pa tega, da se zanesljivo vklop naslednja prestava, je to povsem enakovreden v bistvu menjalnik, ne? S tem, da je pač skoraj pa cenejši. Zato, ker je ta dogbox v bistvu odlično razmerje med visoko zmogljivostjo pa dokaj normalno ceno.
pa tudi malo ga je lažje servisirati, ker so vsi narejeni tako, da ga dost hitro menjaš te sinhrone. To je v bistvu menjalnik, ki je bil pred sekvencami v vseh rally avtih. Je pa tudi obvezna oprema pri ameriških NASCAR serijah, pri evropskih rally avtih in tudi vzdržljivostnih dirkalnikih so jih pa večino nadomestile sekvence, ker so pač tam budžeti neomejeni. Kletka v tem avtu je precej zanimiva, zato ker to ni samo 6-točkovna kletka, ampak je spredaj poleg prečne štange vezana tudi na šalce. Od glavnega loka pa ena cev povezuje zgornjo točko pritrditve zadnjih amortizerjev. Ne samo to, dodatno je pa kletka tudi vezana na vpetje zadnjega mosta. Ta avto je dost trši zaradi tega in kletka poleg varnostne naloge upravlja tudi to, da avto ojača, da se manj zvija. Je pa ta kletka s vsemi temi cevmi in gaseti dodala kar nekaj kilogramov temu avtu. Da je to Luka kompenziral, je odstranil praktično vse nepotrebne stvari, kot so notranji tepihi, razne tapete, stropi. Ampak tukaj se šparanje na teži ni končalo. Ta vrata niso navadna vrata, čeprav izgledajo kot da so v bistvu iz tovarne. Ja, vrata so mehkejša. So pa v bistvu originalna, to je zanimivost. Originalna BMW vrata. Še nisem tako zverziral, reši. To si dobro zverziral. Karbonska vrata, pa streha. Streho je naredil slovenski olimpijec Matija Kranjc. Pokrov motorja spreden je ostal originalen, ker je aluminijast. Litek iz fiberglasa in zato dost lažji. V bistvu ta celica je relikvija iz časov, ko sem si jaz romantično želel tak avto, pa sem bil toliko star kot ti, Erik, ne. Takrat bi ga verjetno tudi z veliko večjim veseljem pa večkrat uporabljal, sicer bi ga tudi težje popravil, če bi se kaj zgodilo. Je pa seveda pač to celica sicer s potečeno homologacijo, ampak tako kot je treba, ne. S peno, z vsemi pač elementi, ki jih ne bi imela recimo neka sodobna celica gorivna, ne. Catch tank je še montiran, Bošnik 44 črpalka. Prvič vidim, da je črpalka zmontirana direkt na catch. Kako pa veš, koliko je goriva tu noter? Tako pa malo s tem pomaham, pa vidim recimo, če pod tem pokrovčkom že gre malo poln. Se pravim, avto še v razvoju, tako da ne kakšne take metode s kamene dobe nas ne zavedejo. Ampak take so ponovadi bolj zanesljive, kakor pa neskalibrirani senzor. Ja. Akumulator je ostal na standardnem mestu. Ta celica sicer paše v banjo za rezervno gumo, je pa v M3 malo više, kot bi bila v navadni karoseriji, ker ima M3 serijsko tukaj velik lonec. Kar se pa tiče samega diferenciala, je pa v bistvu predelan relativno enostavno, sicer je brez prednapetosti, ker je prostor omejen, pa na pač 8 lamel. Sredica je iz prejšnjih modelov, se pravi iz EF-ova, iz M332, lahko iz raznih petic, sedmic. Prenos je pa nekoliko daljši zdaj, zaradi tega, ker je 323, tako da kljub temu, da je relativno močen avto, shaja, drži. Ja. Bi bilo čudno, če ne bi držal, ker to je vendar 210 div. Ja. Največji BMW diferencial, ki je bil serijsko vgrajen v take avte, ne? Kar gremo. Pogovor je prekinil direktor dirke. Vse so vsi tekmovalci zaključili vožnjo in čas je bil, da se vrnemo v dolino. Sledi nekaj klipov iz enega track daya na Grobniku letos pomladi, toliko da dobite občutek, koliko dejansko gre teh 500 konjev po progi, ko je za volanom nekdo, ki avto obvlada. Slišite pa lahko tudi, kak fejst glasen je ta Akrapovič izpušni sistem. Evo, to je bil hitri pregled tega Turbo M3-ja. Več videoposnetkov v zvezi s tem avtom lahko najdete na Lukovem kanalu LMG Log. Lahko pa pričakujete tudi kaj več na tem kanalu, saj se večkrat skupaj odpravimo na kak track day. Zahvalil bi se rad Luka Marko Grošlju, da sva tole posnela. Z vami sem bil Erik, hvala za ogled in se vidimo v naslednjem videu.